Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico poklanjam Miji, zvesti poslušalki pravljic v mojem knjižnem kotičku. Tokrat bomo prisluhnili prisrčni pravljici o majhni pikapolonici, ki je imela na hrbtu 3 črne pike. Zelo rada je risala in nekega dne je srečala kobilico, ki je bila zelo všeč in jo je želela narisati. A kaj, ko je bila kobilica zelo živahna? Današnja knjižna junakinja je sledila in se pri tem na žalost izgubila. Kaj mislite? Ji bo uspelo najti pot nazaj do svoje mamice? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Mijo z naslovom Pika, pikapolonica. Pika, pikapolonica je majhna pikapolonica s samo 3 čisto črnimi pikami na hrbtu. V šolo že hodi in rada bere, prepeva in piše, najraje od vsega na svetu pa riše. Jaz bom slikarka, ko bom velika, vzklika in riše cvetice, oblake in čmrlje in ptice, pa sonce in tudi ljudi, če se čisto slučajno zgodi, da jih sreča. Nekega lepega dne Pika, pikapolonica sedi na svoji ljubi beli marjetici. Pa priskaklja mimo kobilica, lepa gospodična, ki je Piki, pikapolonici tako zelo všeč, da jo mora narisati. Vendar pa ni prav nič lahko narisati kobilico. Neprestano skače in se ne umiri. Pika, pikapolonica steče za njo. Kobilica pa skače in skače in Piki, pikapolonici kmalu izgine izpred oči. Mala Pika, pikapolonica se vsa upehano ustavi in obrne, da bi se vrnila na svojo marjetico. Toda groza. Marjetice ni nikjer več. Predaleč je zašla. In kje je njena mamica? Pika, pikapolonica se je izgubila. Kmalu se nebo pooblači, nato zagrmi in debele deževne kaplje padejo na tla. Piko, pikapolonico postane strah. Hitro se skrije in čez čas od vsega hudega zaspi. Zjutraj navsezgodaj jo zbudi ropot korakov. Cela vojska pridnih mravlj hiti mimo in ko zagledajo Piko, pikapolonico, kako vsa uboga čepi na starem čevlju, se ustavijo. Kaj ti je, mala? Sočutno vpraša Piko, pikapolonico mravlja, ki stopi naprej. Pika, pikapolonica zahlipa. Mamico iščem in domov ne znam. Kakšna pa je tvoja mamica? Pika, pikapolonico prijazno vpraša mravlja. Prav takšna je kot jaz, ji odvrne Pika, pikapolonica. Le da ima 5 črnih pik na hrbtu in na glavi rutico. In da bi mravlja lažje razumela, ji Pika, pikapolonica nariše še risbico svoje mamice. Tako lepo mamico imaš, se začudi mravlja. A jaz je ne poznam. Nismo je videle. Pika, pikapolonica se mravlji zahvali in pogumno stopi naprej. Visoko na deteljici zasliši čmrlja, ki pridno nabira cvetni prah. Dober dan,
In oprostite mi, gospod, da motim. Čmrlja zelo ulikano govori Pikapolonica. Mojo mamico iščem. Ste jo morda videli? In Čmrlju pokaže risbico svoje mamice. Lepo rišeš, prijazno zabrenči Čmrlj. Ampak tvoje mamice žal nisem videl. Mala Pikapolonica vsa potrta odide proti ribniku. Nad vodo se spreletava družina kačje pastirice. Dober dan, gospa. Mojo mamico iščem, je kačjo pastirico ogovorila Pikapolonica. Ste jo morda videli? Kačja pastirica pogleda risbico s svojimi lepimi črnimi očmi. Kakšna lepa risba, jo pohvali kačja pastirica. Ampak tvoje mamice nismo srečali. Malo naprej Pikapolonica zagleda velikansko žabo. Mamica je rekla, da žabe jedo Pikapolonice, kadar so lačne. Vendar mora mala Pikapolonica, če želi žabi pokazati risbico svoje mamice, stopiti bliže, zato pogumno zakoraka do nje. Oprostite, gospa, svojo mamico iščem, ste jo morda videli? Pikapolonica s tresočim glasom ogovori žabo. Žaba jo pogleda s svojimi velikimi očmi. Raga, joj, kako lepo rišeš. A žal, tvoje mamice nisem videla nikjer. In s globokim glasom zajedlja žaba in odskaklja v vodo. Iz vode pogleda vidra. Pozdravljeni, gospa, ga spoštljivo ogovori Pikapolonica. Mamico iščem, ste jo kje morda srečali? Vidra pogleda risbico s svojimi žametnimi očmi. Kako lepo si jo narisala, ampak ne, tvoje mamice nisem srečala. Pikapolonica se vsa obupana sesede ob vznožju majhne gobice. Ko bi vsaj ostala na svoji marjetici, zastoka, in ko pogleda svojo risbico, se ji ta naenkrat zazdi prav grda. Ni lepo narisana, zato mamice nihče ne prepozna. Zajoka in jo raztrga na drobne koščke. O ne, upam, da ji nisi raztrgala. Tako lepo si narisala svojo mamico. Se zasliši glas za njenim hrbtom. Pikapolonica se presenečena obrne. Bila je vidra, iz njo Čmrlj in mravlja in kačja pastirica in žaba in njena mamica. Da, prav taka je, kot je bila na sliki. 5 pik ima na krilih in rutica na glavi. Mamica Pikapolonico močno objame in ji nežno zašepeta na uho. Ti moja zlata Pikapolonica, tvoji novi prijatelji so me prepoznali samo zato, ker si me tako lepo narisala. In skupaj z roko v roki poletita pod nebo. Bravo, Pikapolonica. Ta čarobna zgodba nas je opomnila, kako pomembni vrlini sta potrpežljivost in prijaznost. Pikapolonica je na svoji poti vsako živalco zelo vljudno nagovorila in jo prosila za pomoč. Prijazni odgovori in pohvale so ji dali pogum, da je vztrajala, in na koncu je objem z mamico segrel srce, tako Pikapoloni kot vsem nam, ki smo jo spremljali na poti. Mija, naj te pravljični svet spremlja še naprej ter ti prinaša toplino, veselje in čarobne trenutke.
V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Skriti talent lisjaka Lovra. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite potrpežljivi, prijazni ter vljudni. Pravličen pozdravček Miji, ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljic v mojem knjižnem kotičku v družbi Pikapolonice. Čau, čau! No, pa si le našla svojo mamico. Kako vljudna si, bravo!